Živijo lepo pozdravljeni v Sladki akademiji. Poglejte, kak hud kaktus sem kupil v Lidlu Slovenija. Res malo hude lončnice, pa tele rezano cvetje. Tist ga najemljam, preveč, tako imam rad v loncu. Ampak kaktus sem pa vzel zato, ker bomo danes pripravili tak prav karibski, tropski kolač. No, tudi ananas bo šel noter. Ki se imenuje kolibri kolač. Daj gremo kar pečiti. Pravkar so mi iz režije sporočili, da kaktus more biti, ne raste v tropih ali da Karibih. Jaz ne vem, te dejstev ne bom preverjal, če sem vas zavajal, se upravičujem. Jaz bom pa vse en ta kaktus obdržil, ki mi je lep. V večji skledi premešamo moko, sodo bikarbono, kardamom, cimet in sol. V posodo mešalnika dodamo ananas, kar iz konzerve. A ste vedeli, da če uporabite surov ananas, ta zelo na neprijeten način reagira z mlečnimi izdelki in zelo rad zagreni. In tudi zato mi uporabljamo danes ananas kar iz konzerve. In ko dodajate to zadevo noter, ne dati sam koščko ananasa ali pa sam tekočine, dajte obojga pomalo. Se upravičujem, ne vem, zakaj mi je to tako smešno. Obojga pomalo. Dodamo še koščke banan in vse zmešamo v gladek pire. K pireju dodamo rjav in navaden sladkor. Prilijemo še olje dodamo jajca in kislo smetano. Samo še vaniljev ekstrakt dodamo v skledo in imamo praktično pripravljen tale naš kolibri kolač. Dodali bomo pa potem, ko tole zmešamo, še grobo nasekljane ali pa lahko tudi kar cele orehe oziroma mi bomo dodali pekane. Masi dodamo nasekljane pekane in primešamo suhe sestavine. Vse dobro premešamo. Vse, kar moramo narediti, je tole maso za kolibri kolač vliti v pekač. Jaz sem vzel 22×22 cm² pekač, v redu bo pa tudi, če vzamete 20×30 cm. Dajte ga sam malo namastiti, pa peki papir na dno, pa takole ob strani, da boste lažje vzeli ven, potem, ko bo pečen. Zdaj pa to sam vlijemo noter in damo v pečico. Kolač zdaj prestavimo v pečico. Pekli ga bomo brez ventilacije pri 175 stopinjah Celzija. Pečemo ga od 50 minut do nekje 1 ure. Pri 50 minutah začnite preverjati pečenost kolača. Je pa res zelo sočen kolač, tako da ne se bati pečiti malce. Ne.
Pečen kolač ohladimo in pripravimo kremo. Zmešamo maskarpone, kremni sir, in sladkor v prahu. Dodamo vaniljo in premešamo z mešalnikom. Po potrebi lahko dodamo še malo mleka. Kolač po potrebi izravnamo in ga premažemo s kremo. Kolač je zdaj res končno pripravljen in ga lahko že kar kot takšnega napademo. Lahko ga pa tudi malce zdekoriramo. Jaz bom za dekoracijo uporabil pekane, ki so seveda tudi notri v kolaču in pa eno prav posebno zadevo imam. In tole so rožice, narejene iz ananasa. Ne boste verjeli, to se naredi pa tako, jaz sem to že nekaj časa nazaj naredil in sem imel ta prvero shranjeno. Skratka, naredi se tako, da ananas res na čist tanke šnitke narežemo, lahko tudi na salamo reznico, če jo imate, posušimo zadevo in potem damo na peki papir in pečemo v pečici 120 stopinj, tam nekje od pol ure, pa tudi do 2 ure lahko traja, odvisno, koliko je vaš ananas sočen. Ko je dovolj suho in še toplo, lahko pa to rožico oblikujemo in postavimo v modelček za mafine, potem pa ostane takšna, ne? A ni hodo? Vse, kar je preostalo, je to, da ga še okrasimo. In postrežemo. Dober tek.